Dobrodošli še enkrat, dragi učenci, na tej tretji delavnici. Tokratna delavnica je intervju z gospodom Andrejem Naglavom, kot že omenjeno. On je učitelj oziroma profesor, ne, v srednji šoli niso več učitelji, ampak jih nazivajo profesori. In sicer na srednji šoli v Zagorju. Kaj več vam bo gospod Naglav sam povedal, kot pa smo že zdaj omenjali, si bomo najprej ogledali en videoposnetek in sicer sam trenutek, še eno zadevo moram narediti, ker je nisem naredila. Pardon. Takole. Moram še v zvok vklopiti. Tako da... Prosim? Jaz sem to že videla. Ok, nič hudega, če ste si že ogledali, boljš dvakrat kot pa nikoli, ne? Učiteljice jaz pa ne vidim. Ne morate še nič videti, zato ker sem zaustavila, tako da zdaj pa bo, ko še vklopim zvok. Evo, takole, takole, pa si poglejmo primer pogrinkov mize. Se! Moje ime je Hana in pokazala vam bom, kako se pripravi pogrinjek. Za pripravo pogrinjka potrebujemo pogrinjek, krožnik, prtiček, nož, vilico, žlico, kozarec. Pogrinjek razgrnemo in ga postavimo na mizo. Vzamemo krožnik in ga postavimo na sredino pogrinjka. Vzamemo prtiček, ga prepognemo in postavimo poleg krožnika na desno stran. Vzamemo nož in ga postavimo na prtiček. Vzamemo žlico in jo postavimo ob nož. Nato vzamemo vilico in jo postavimo poleg krožnika na levo stran. Nazadnje vzamemo kozarec in ga postavimo nad žlico. Sedaj pa dober tek. Ja, dobro jutro. A lahko kar jaz prevzamem? Zdaj mogoče? A gremo še drugega pogledati, kako naredimo? Lahko pokomentirate, bom jaz kar takole. Ok, dajte malo pauze. Ja. Učenci, dobro jutro, še z moje strani, jaz bom samo mačkan kamero, pa tudi se zdaj v bistvu smo na posnetke pripravljeni. Jaz delam z dijaki, danes bom jaz z učenci vam razložil na tak bolj preprost način. O teh pogrinjkih bi jaz lahko govoril, verjetno kar cel dan pa ne bom, bom jo danes zelo kratek. Tale prvi posnetek je bil tak mačkan smešen, tako da če bi bili pri meni v šoli, bi kar veliko njemu imeli zapovedati. Pol, no. Kaj, ker jaz vam dam vedno eno takšen primer, da je nekaj dobrega, nekaj pa slabega. No. Tale izvedba tega pogrinjka je bila tako narejena za doma, tako da tist, kar je imela ta deklica v roki, to je bil en tak set, ne, ta osnoven, to je tista plastika, ki je bila, ki jo včasih postavljamo ali pa ne. Ampak se v bistvu pa gre, kaj gre pri pogrinjku? Ne? Pri pogrinjku gre za nek prostor, ki ga morate vi opremiti z inventarjem, ki ga potrebujete za neko jed. Zdaj, kako ga pa gor postavite, so pravila, bistvo je pa še vedno, ne, da je priročen gostu, ne, da ga lahko uporablja. Tako da, tukaj je bilo zelo smešno, če ste na koncu pazili, ne, pribor je pravilno gor postavila, ne, potem je pa z desno roko prejela vilico na koncu. Ne. Tako da, če že glih pribor postavljamo, je tudi fajn, da ga pol prav uporabljamo. No. Tako da, samo malo za začetek, pa vam bom pol pokomentiral še, zakaj več pribora, zakaj čist preprost takšen pribor in potem kam kaj postavimo. V redu? To, da sem se vam malo oglasil. No. Evo, lahko gremo naprej, ja. Ja, hvala, gospod Naglav. Tako, zdaj pa poglejmo še drugi del posnetka. Desno nogo naprej, zaradi lažjega težja. Prvo primemo v rokovnico, da se podložimo levo stran
I za širino prsta od roba mize. Potem enako na desno stran naredimo z nožem širino. Prav tako naredimo žlico. Vodni kozarec primemo, koliko se leda spodaj, ga damo nad konico noža. Zraven njega vinski kozarec, katerega primemo vedno za pecu. Na sredino, serveto, odložimo. In naslednje, drinko ponudim. Pijem spodaj, levo stran, pijem spodaj, desno stran, žlica. Na sredino, spredno. Prej ponovimo enako posto. Kadar gre za več kosov pribora, pribor vedno polagamo od znotraj na vzven, jemo pa vedno od zunaj na znote. Širina, kadar položimo več kosov pribora, mora biti takšna, da kadar ima gost roke na mizi, se še gost vedno počuti udobno. Gost vzame prvi kos pribora, tisti, ki je skrajno zunaj. Potem sledi žlica. Glavna je in na koncu še sladica. Ja, super, ok. Ko. To pa je bil zdaj drugi posnetek, ki ga je v bistvu pripravil kolega iz Mariborske šole, sicer na svoji terasi, malo bo zdravem vetra, ampak namen je bil dosežen. Zdaj, a lahko kar jaz učenci delam? Spa Erika, ali boste vi? Ja, se bom, kar izvolite. Dobro. Učenci, zdaj, da nam sam jaz govoril, dajte mi povedati tole, ki smo gledali tale drugi posnetek. Se pravi, v osnovi, kam bi vi vilice postavili, na katero stran? Levo. Na levo. Levo. Okay. Kaj, pa, kaj bi bilo pa na desni, kaj je desna stvar, stran bo rezervirana, za kater pribor? Žlico pa nož. Ok, zdaj vam dam pa eno vprašanje. Katera jed pa mislite, da vse skupaj na glavo postav? Ker zdaj to ste prav povedali, ok, vilca levo, nož desno, žlica desno. Kjera jed bi bila tista, ki vam pa to vse okrog obrne? Sledica. Ne, nekaj drugega je. Pa to zelo radi. Ne. Vi to zelo radi jete, ena italijanska jetje, vam pomagam. Pizza? Ne. Špageti? Ja, makaroni? Ne, edni že rekel vmes. Špageti, ja. Kako bi vi špagete jedel? Ajde, povejte mi to. Z vilico pa z vilico. Ja, sam jih okrog obrnete, ne. Dajte, vi vilico bi mogli dati na desno roko, ne, vilico, žlico pa na levo, ne. In potem bi mogli pravilno vidko malo navijati, ne. In zdaj, če bi se mi držali tistih pravil, ki smo jih prej v posnetku videli, se pravi smo. Aha, eden ima nekaj še v zadnji, nič hudega. Se vam je to postavilo vse na glavo. Tako da, lejte, vedno delamo pogrinke, če boste kdaj delali za desničarje, se pravi, tako kot ste na začetku rekli, vse prav. In tudi tale gospod, ki je bil na posnetku, ste opazili, ne, da se pribor vedno postavlja od znotraj navzven, ne, se pravi, ko boste šli na mizo delati ta prostor, dajte najprej za glavno jed gor vse zložiti, potem pa pejte po tistemu, kar bo bilo za kosilo. Ne, zdaj, če imate doma samo eno jed, potem je to čisto enostavno postaviti. Ne, če boste pa imeli kaj več, pa zlagajte od znotraj proti ven. Kaj ste opazili, kaj je kozarce gor postavilo? Kaj je še nekaj opomno, da je treba paziti? Ste opazili? Da kozarce vino primemo sam za vino. Bravo. Ste vi pozoren, bolj kot moji dijaki v šoli. Super ste, ja. Ja, za peca ga primer. Zakaj pa je to važen? Je, da ne vi na prstom. Ne, prsti, ja, prsti. Mi moramo to vse spolirati. Veste, gosti so takšni, ne? Zelo pogledajo vsako stvar, kako je lepa spolirana, čista in tako naprej. Tako da naših prstov se tam gor ne sme poznati, ne? Tako da, ja,
to je bilo to. Mogoče tukaj sam kakšna pripomba še, a veste, kako se določi razmak tega pribora med levo pa desno stranjo? Fajn, za en prst. Ja, ne, to je, en prst je rekel od roba mize, veš, spodaj, ja. Ne, da ga ja, odmakneš. Na sredini je pa vedno fajn, da krožnik, ki ga boš pol postregel, prej postaviš na mizo, ne, pa boš videl, koliko ima rabiš prostora, ne. V bistvu vzameš vedno največjega, ne, ker to je zdaj spet neka snov, ne, kakšne, no, a pa, dajte mi povedati, kakšne krožnike poznate vi, a jih poznate sploh? E, kakšna razlika med njimi? Nizo, klobok, ja. Pa za slovice. Ok, ok. Dobre. Dva sem dobra slišal, ja. En je bil globok, ja, ali jušni, en je bil pa za sledico, ki sem mu rekel, če je desertni. Kam bi dal pa vi glavno jed, kam bi jo postregali? Kdo ve, kako se temu reče? Teniza krožen? Niza, ki je, ja, tako, malo po domače. Plito, tudi, ok, blizu, še. Če z njim serviramo, kako mu porečemo? Servirni. Ja, super, evo, pa ste prišli do imena, ja, servirni, ne. In ta servirni krožnik je največkrat uporaben, ne. To je za vse tople jedi, ki jih boste vi gor postavili. Se pravi, ne vem, piščanca, pečenko, karkoli se spomnite, date servirni krožnik, ne. Tako da v bistvu mi v šoli učimo, ne, po teh imenih servirni, desertni, globoki, pizza in tako naprej, ne. Jih je več, tudi pribor ima razliko, ne. Ampak ne bomo se danes toliko spuščali. Zdaj pa vi še mene, ki vprašate, pa bom jaz potem vse zdraven še razložil. Kaj imate, kakšen pomislek imate, vprašanje, povejte. Kaj pa mislite, no, vas bom jaz tako vprašal, kaj pa mislite, da se dogaja v tistih pizzerijah, pa tako, ko greste vi jest, pa vam pa prinesejo pribor tako nekaj čist drugače v enih košarcah, kaj pa to? A je to v redu? Nočete mi nič povedati. Prav. Ja. Je, ne? Odvisen, ne? Lejte, tako, ja. Vse, če je zadeva čist preprosta, pa greste vi na pico, ne, da dobite noter v eni takšni košarci pribor, je tudi čisto v redu, ne? Temu se reče v bistvu prenosni pogrinek, se učimo, ne? Tudi lahko na hitro, ne? Bolj enostavno, pa za terase, ne? Tist, kar bi se pa pol v šoli pri nas naučili, pa malo bo zahteven, ne? Če greste pa kam nekakšno, ne vem, poroko, praznovanje, kaj tacga, tam je pa malo več tega, ne? Ja. Ok. Erika, še kaj v pogrinku? Jaz povem, ali imate vi že kaj pripravljeno vprašanje? V bistvu lahko še vi poveste. Jaz bi mogoče samo dodala, da so danes učenci pripravljali tople napitke iz jabolčnih olupkov in pri tem so bili tudi, oziroma so morali biti prav tako pozorni na postavitev. Ne? In prej me je en učenec tako malo, ne bom rekla izzval, ampak pa če je imel pomislek, zakaj pa je to sploh pomembno oziroma potrebno. Pa mogoče malo v tem lahko še kako besedo. A zdaj nisem čisto le, ok, delali so napitek, topli napitek in so vas, kaj, grede kozarca kakšnega ali kam se postavi, kaj ste mislili recimo? Ne, pač govorili smo o tem, da je pomembno tudi, kako mi neko stvar oziroma neko jed, v tem primeru napitek, postrežemo, ne? Da je tudi to pomembno. No? Na to sem se želela navezati. Ja, lejte, učenci, tako kot je rekla, ne, če ste vi ta napitek pripravljali, recimo vsaka pijača ima pripravljen svoj kozarec, kamor naj bi šla pijača noter. Zdaj na samem pogrinku ste videli, da ga, kam ga postavimo? Se še spomnite? Nad žlice pa. Ja, na desno stran, ja, tako, ja. Rečemo nad noževo konico, no, kar je tudi v redu, ja, tudi desno, kar ste rekli, na žlico je vse v redu. Zdaj, če boste kdaj naprej pripravljali, dajte vedno vodni kozarec. Eno takšno pravilo je, vodni kozarec, veste, je tak nizek, bolj širok kozarec, zato ker vsak, ko pride na neko večerjo ali pa kosilo, bi vedno rad kakšen požirek vode zraven spil. Tako da vedno to postavite, potem mu dajte pa še zraven, ne vem, ali bo sok pil, ali bo vino, pivo, karkoli se pač odloči, ne. To, kar je pa vaša profesorca rekla, ne, učiteljica, topli napitki. Kakšne kozarce moramo mi za to uporabiti? A so kaj drugačni? Keramične. Kaj pa, če bi steklenega uporabila, bi ga tudi lahko, kakšen bi mogel biti? Bistvo pri steklenih kozarcih, ne, ja, kar povej, kdo je rekel, ja, kar. Ja, mora biti z ročajem, da lahko primeš.
Tako je, ja. Ker so topli, ne? V bistvu so bolj debelo steklo, imajo, ne? Imajo posebej ročaje, ne? In so pač kozarci za tople napitke. Vse se razlikuje. Ne? Tako kot vemo, da je za vino, kaj je na peclu. Jaz sem že tako odgovoril vam tudi. Ne? Se pravi, pecljati kozarci so za vino. Ne? A mogoče kdo ve, včasih rečem, da jim dam kar oceno, če kdo takoj ve, kakšna je razlika, če mi postrežemo, recimo, če damo enemu zapiti belo vino ali pa rdeče vino. A je kakšna razlika med tem dvema kozarcema? Ja. Kakšna? Kakšna? Za belo vino je kozarc tanjši. Kaj pa za rdeč bi bil pa kakšen? Za rdeč je bolj okrogu. Mm-hmm. Tole, kdo je tole povedal zdaj na koncu s telim okroglim? Taj je bil najbližji. Kdo je bil to? Se noče zdaj, noče se javiti pa pohvaliti, kar daj se. Kdo je bil? Gaja. Ja, res. Kdo? Gaja? Ja. Super. Ja, Gaja, tako kot si rekla. Ja. Rdeče vino, ne, če vam tako pokažem malo, a veste, moja roka je taka buča zgleda gor na vrhu, ne? Je tist kozarec. Ne? To je za rdeče, tako posebno vino, mi mu rečemo tako burgundski kozarec, takšen poseben je. Na tem, ker za belo vino je pa bolj tak, ten tak tulipan, ne? Tako da to vedel kot zanimivost. Ne? Tako da ja, vsak kozarec služi svoji pijači. No? Tako da to, zdaj doma verjetno ne te uporabljali, ampak ko te pa kdaj prišli, upam, da prijete kje v Zagorje, vam bomo pa to tudi pokazali pol, ker imamo vse te zadeve, da jih znamo pol tudi uporabljati. Ne? Na samem pogringu in tudi pred gostom. Ne? Boste pa kdaj opazili, če boste šli v kakšen lokal takole, ne, kdaj starši, da recimo, aha, kaj imaš to, Lauro, kaj? Super, damo ugibati. Ja. Lauro, onga, ki imaš ti v desni roki, tiste nekaj drugega, ni za belo, dajte mu pomagite mu, kaj je to, če gre ven taki mehurčki. Šampanj, za šampanj. Ja, res je, super, ja, bravo, Lauro. A vas lahko še nekaj vprašam, zakaj pa rečete šampanc? Evo, ena taka zgodbica. Zakaj šampanec? Zato, ker to vsi govorimo skoraj, je tako? Ja. Ja? A veste, kako se to po slovensko reče prav? Ne. To je peneče vino. Penina. Penina, bravo. Evo, vse znate, ja, super. A veste, zakaj šampanec? Šampanec pa zato, ker je to najbolj znano po svetu. Zato, ker je to iz Francije prihaja šampanec, oni so to ime zaščitili. In je to eno najbolj kvalitetnih penečih vin, ne, iz šampanje, iz pokrajine šampanja, da bo to vede, zakaj šampanjec, prav? Tako da lahko to uporabljate, vsi vemo, zakaj se gre, ne, drugače se gre pa za peneče vino. Lauro, hvala, ker si nam šel po kozarce zraven. Super. Ja. V redu. Ok, to v kozarcih. Zdaj v priboru smo rekli, potem mogoče še eno stvar v samih prtičkih na sredini, ne. Tisto, kar je ona deklica na začetku naredila, je pač postavimo ga gor, da ga bo gost uporabljal. Ne? Mi recimo pri nas namenimo tudi nekih ur temu, kako bi to mi zložili v neko prijetno zadevo. Se je mogoče lahko tudi vi pri pouku kdaj, gospa Erika, uporabite, je gor veliko teh filmčkov narejenih, kako se v bistvu vse te prtički lahko zložijo v kakšno zanimivo obliko. No? Tako da, če imate kaj tazga, to je tudi tako doma zelo priročna zadeva. No? Ja, v 8. razredu so danes to delali, Andrej. V 8. pa snagali prtičke, v 8. ja. Aha, super. Preizkusili, še nismo nec slik videli, tako da bo zanimivo, ja. Aha. No, mi imamo tudi recimo pri samem perilu, nekaj en del inventarja tudi v šoli, ne, in zdaj, ki je tale stanje, tele korone in tako naprej, sem jim jaz tudi posnetke objavil, in kot ste vi rekli, isto je bilo, ne, potem so mi pač slikali, kar jim je uspeli sestaviti pa narediti, no. Tako da ja, tudi ena taka prijetna naloga, no, ki jo lahko doma počnejo, ne. V redu, učenci, dajte me še kaj vprašati, kaj vas še zanima med tem, kaj vi to gor postavite, da je vse priročno, da je vse v redu, kaj vas moti, kaj vam je všeč, kam pridete, dajte mi to razloži, no, pa gremo z tega naprej. Meni je všeč pač, ko zgleda tako fancy. Kje pa to zgleda fancy, kam pa moraš ti to iti, da vidiš to, da je to fancy? V kojih restauracijah. V restauracijah, ja. Meni je všeč, ker že tako, ne, kogar eni rečejo, da že sam naše oči, ko tako neki vidijo in pol letimo si še bolj lačen, tudi če nisi lačen, včasih tako postaneš in če je nekaj tako lepo pripravljen in vse, pol v bistvu pač še bolj si želiš. Ja. Zato vam je pa McDonald's toliko všeč, ki ima gor take slike, ne? Da mislite, da te ne vem kakšen hamburger dobili verjetno, ne? Zato, ker znajo prodajati, ja, ker najprej oči kupijo, ne, potem pa še le mine, pa vkus, ne. Tako da vi, ko boste v šoli kdaj kaj kuhali, ja,
Če vas profesorica opozarja, recimo na izgled, ne, mi rečemo pol dekoracijo, ne, se veste, ne, kot je rekla Hana, najprej oči, potem je pa vse ostalo, ne, pol še pride okus in vse, ja, res. Kaj še? Kaj ste še opazili? Jaz bi vprašala, zakaj ste se odločili za to, za te prtičke in za to vse, zakaj ste sploh šli na, teš, pač na to šolo? Aha, ja, to je pa zanimivo vprašanje, ja. Ne vem, Hana, verjetno tako kot vi nekaj, sem si želel, ne vem, kaj kuhati, ustvarjati in vse tako delati. Potem je pa tako sama šola in služba in pot nanesla, da sem v bistvu počel vse skupaj strežbo. In sem v bistvu pol spoznal, da ni strežba samo to, kar mi vidimo v teh bližnjih lokalih, ampak da je to še mrske več, potem, ko greš v, ne vem, v hotele, v ambasade, ko speleš na catering, na prireditev, ne vem, kaj je 500 tisoč ljudi, karkoli, da je to mogoče pa res nekaj več. In tega nam pri nas manjka v Zasavju, imamo te preproste lokale, imamo gostilne in tako naprej, ampak kaj več pa nam pa malo sveli, ne, zato, ker tudi mi nimamo nastanitvenih hotelov, ne, obratov, nimamo hotelov, motelov. Tako da vam povem, da recimo tisti, ki se odločijo, pa pridejo k nam na šolo in recimo omogočimo potem delo v Ljubljani, Portorožu, Bledu. Lansko leto so bili v Španiji, so šli v hotele delati. Tako da, da vidijo, kaj v bistvu je gostinstvo, no, da ni samo postrežba neke pijače na hitro, tako kot vidimo tukaj le pri nas, ampak da je mrske večje, no. Tako. Tako se je ta pot začela, potem pa pač prenese kamer te in sem zelo, zelo vesel, da delam z vami, no, z učenci in z dijaki, super je. Lauro, daj še ti kaj vpraši, no, kaj vidim, da bi neki, neki pa bi. Ja? Kaj menite o pogrinkih? Kaj menim o pogrinkih? Veš kaj, velikrat imam kakšno mnenje, pa sem rajš kar tih. tako da v bistvu jih vedno pokomentiram pol v šoli, no. Jaz moje dijake tako, no, recimo jim dam nalogo, pa jih pustim, da naredijo, kakor naredijo. Zato, ker tudi, če naredijo kaj narobe, je v redu in če ga pol popraviš, se bo na teh napakah veliko naučil, no. Tako da vedno smo, ne vem, vsi, cela skupina smo skupaj, veš, kaj naredijo, ne vem, 10-15 pogrinkov in gremo pol skupaj od vsacega do vsacega, ne. Ampak to je taka, veš, kritika, pozitivna, da, da potem na koncu mislim, da vsi vemo, kaj je treba delati, pa kako je treba delati, no, ja. So pa to, kar si me vprašal, ne, te prenosni pogrinki pri nas najbolj uporabi, se veš, tista košarica ali pa nekaj kovinskega, pa nam noc zataknejo pa prinesejo, ne, da gre vse skupaj hitreje, ne, tako, to, to je pa pri nas, no, recimo, ja. Koliko časa pač pa ste, pa že učite na šoli? Dolg, zelo dolg, tako da se že skoraj ne spomnim. ne, mislim res, po moje že kar ene 20 leti sem tam, no, blizu, ali pa še celo malo več. Ampak nikoli ni dolg čas, zato ker vedno novi prihajajo, ne. Stvari se vmes malo spreminjajo, dijaki so super vedno, eni so malo, z enimi je malo več dela, z drugimi malo manj. Najbolj smo pa žalostni, če kjer ga zgubimo, no, ampak včasih jih pot kam zanese. Tako da večinoma so pa zelo super, no, prijetni, fajn. Če smem še jaz nekaj vprašati, aha, kar izvolite. Hana je dvigla roko, ne? Aha. Ja. Jaz menim, da pač tudi, recimo, je ful pomemben ta higiena, čistoča in vse to. To si super. Če prideš v restauracijo in če vidiš, da je krožnik umazan, si sigurno ne boš več želel tja. To si super povedala, ja. Pa veš kaj, mogoče predno prideš do krožnika pa te čistoče, ne, bodite pozorni, pa tudi mi smo sami, ne, da smo najprej pozorni na zunanji vides vsega skupaj, ne, če nekdo skrbi, ne vem, za objekt, za neko okolico pa zelenico, ne, potem drugi rečejo, da je neko ogledalo, mogoče so tudi sanitarije lokala, ne, ko prideš noter, da je vse prijetno, dišeče, ne, da ni zanemarjeno, potem smo mi šele pri krožniku, ne. Kaj pa je še vmes med krožnikom pa med lokalom, kdo pa je tist, ki da pa piko na i vsemu temu? Natakar. Ja, bravo, ja. To je pa natakar, ja. Kaj pa mi hočemo od njega imeti? Kaj? Kaj, kaj pričakujemo najbolj od njega? Če pač, če da je najbolj farjazen. Super, ja. Ljuden. Ljuden. Ker, če bo... Pa da pač, nima, ne vem, vsi čaka, to bo stila nekaj taj, pač da te ne vsi eno... Pač, da ni oblečeno, kakaj omazane oblečila, ampak pač tako... Super. Orbolorato. Kaki fajni kritiki ste vi, ja, odlično, ja.
kaj vi naredite najprej, ko pride na ta, ker ga celega premjerate, ne? Ga pregledate, kakšen zgleda. Ne? Zato pa tudi, veste, jaz tudi čas, ko prijem k pouku, ne, zdaj doma si lahko prvoščem takole, ne. Drugač pa jaz dijake vedno pogledam, a so ubriti, a so lepo oblečeni, a so urejeni. In bom že vi na to navaditi, ja, tako kot ste rekli, ja. Higiena, izgled, potem je pa tudi prijadnost, pa komunikativnost, ne. Vse veste, kaj mi od njega hočemo. Se veliko pogovarja, da je tak veder, da nam vse pove, vse razloži, ne. Tako da kar veliko nekih stvari mora imeti, no. Tako da ja, opažite, super vidim, da vam gre vse to, ja. Krasno. Še, vprašajte še kaj. A vaši učenci večkrat hitijo pač za pogrinka ali se zverajo, ko pač lep smrdijo? Mal sem preslišal nekaj o pogrinkih, a lahko še enkrat ponoviš, prosim? Pač vaši učenci oziroma dijaki pač hitijo med tem, ko delajo pogrinke ali pač se zverajo pa lep smrdijo na koncu? Aha, ok, mačke ne res spet prekinjali. Zdaj tole, kar si mi vprašala, sem mačke na začetku slišal, ne, kako v bistvu to dijaki delajo, ja. To je tako, da na začetku se najprej vse skupaj pregledamo, kaj lahko uporabljamo, pa zakaj se kaj uporablja, ne, potem pa začnemo z preprostimi, to je tist, kar ste imeli vi recimo prvi posnetek, pa gremo pa naprej na zelo komplicirane. Ker recimo, naj vam dam primer, ne, eni pogrinki se jim reče specialni pogrinki, ne, in ne vem, če si predstavljate, vi poznate, ne vem, kaj je kaviar, mi zna kdo odgovoriti? Jajčica. Ribe, jajčica, ne, to je neka taka posebna jed, ne, malo taka gurmanska zadeva, ne, in mi moramo, recimo, če greste v hotel, ne, recimo, mi smo bili, v Španiji, veste, je bilo, ne vem, 5 vrst kaviarjev so imeli na voljo, ne, ker je bil hotel s 5 zvezdicami, ne. In tam je bilo treba delati pogrinke za kaviar, ne. Zdaj nam se recimo sanja, ne, kako je to treba narediti, ampak tako, okvirno gre 14 stvari gor na mizo za en takšen kaviar. Tako, čist nekaj poseben ga je treba pripraviti. Se pravi, na led ga morate dati, drobilec mora biti zraven, pa maslo, pa ta omaka, pa ta sesekljana čebula, pa tisti jajček, pa tako naprej. Tako da ja, to so pol tiste več stvari, ki se jih še v šoli učimo, no, ja. Jih pa na koncu cenimo, ja. To vas verjetno pa tudi zanima, ja. To je ocena pol na koncu, ja. Mene zanima, na kak način v bistvu ocenjujete, pač kakšen je ta kriterij ocenjevanja. A te prestrašim ali te ne? Ne, veš kako je pri pogrinkih, lej, zdaj, ena takšna ocena je, meni kartica, ne, to pomeni, kako ti kosilo sestaviš, ne, tudi to se more naučiti, zato ker to je osnova, ne, da imaš ti v rokah eno kartico, kaj bo za kosilo in potem iz tistega izhajaš, da delaš pogrinek, ne. Tako da lahko ocenem najprej recimo meni, kako se sestavijo eno kosilo, kaj ukomponirajo v to noter, potem pa, če ti čist po pravici povem, kako prijem do ocene, pa to tako, da ful velikrat to povadimo, potem na koncu je pa mogoče ena napaka, ena ocena manj, no. Ne, lahko jih naredijo, se veš. Ampak to je vse, imamo potem možnosti za ponavljanje še pa še in na koncu v bistvu vsem rata narediti, no. Tako da ja, tako približno, no. Jih opozorimo na vse to, kar ste že prej na posnetku videli, no. Na razmake, kje držijo, kaj postavljajo, kam se obrne, kaj se s čim je in tako dalje, ja. Tako, sem ti odgovoril, Hana? Ok, pa ni tako grozen, veš. Prosim? Če lahko popravljajo ocene. Ja, 100-krat jih lahko popravljajo, ja. Ne vem, če vas v osnovni šoli toliko prosijo, kaj jih mi v srednji pol, veš. Ja. Zdaj jaz bi mogoče samo še eno zadevo povedala, namreč tema današnjega tehniškega dne je med drugim tudi, mislim, naš slogan, no, bom tako rekla, je Moj kraj, moj šef. In med drugim bi mi želeli tudi dokazati, da te tradicionalne jedi, ki jih imamo v Zasavju, lahko predstavimo tudi v neki sodobni preobleki in konec koncev jih ponudimo kot turistični proizvod našega kraja. Mogoče tudi kaj o tej temi, če bi lahko gospod Naglav še povedali. Ok, bom najprej učence malo povlekel za jezik. Povejte mi, katere zasavske jedi pa vi poznate, ali pa ne vem, če smo v Trbovljah, trbovske jedi radi, recimo. Povejte. Ja. Funšterc. Aha. Ok, super, ja. Pantoč. Ja. Dermarš.
Okay, super. Vidim, da kar poznate vi. Ja. Prav, s temi jedmi bi se včasih mogli malo skregati s hrastnikom, ne, ker oni tudi mislili, da je to njihov. Ne. Tako da ja, naša prehrana ja, v bistvu temelji na temu, kar ste rekli, ne, se pravi na naši zgodovini pa industriji. Ne. Nekaj jedi so v bistvu iz rudarstva ven, ne, potem je pa še močno vpliv je steklarstvo iz hrastnika, ne, Zagorje je imel pa tudi rudarstvo. No. Ja, tako kot je rekla vaša učiteljica, ne, probamo zdaj te jedi ponovno oživeti, ne, pa jih dati nazaj noter v jedilnike pa menije. Recimo primer, če gremo mi na tekmovanje, kdaj, ne, teh šol, recimo gostinskih ali pa če se kje predstavljamo, lahko vi skombinirate pa uporabite krvavico ali pa, ne vem, polnilo te klobase, krvavice za karkoli kaj drugega. Zato, ker je, ne, vemo, kaj je sestavina vsega tega in ga lahko komponiraš v kjero drugo jed in jo predstaviš na čisto, čisto drugačen način, no. Ne, ker te klasične mi poznamo, ne, potem pa če jo, ne vem, zdaj tako malo smešno, ampak vem, da je recimo Zagorjani, ko je šla osnovna šola, ne, so jih združili skupaj s škampom, ne, škampi. Zdaj pa škampi so sladki, ne, rakci, pa so dali zraven krvavico. V glavnem so ustvarjali, no. Je pa fajn, da ne pozabimo, no, vse te stvari in jih vedno dodajamo temu, kar imamo, ne vem, v ponudbi, no. Naj bo vedno en del tega, no. Ker veste, ko pride nekdo, ne vem, iz Maribora, ne, ali pa iz tujine, ne, on še ni slišal za jetrno klobaso, ne, ali pa kje podobnega, ne. Ne vem, kremšni to lahko dobi povsod, ne. Ne more pa dobiti jetrnice, ne. Tako. Zdaj, če, ja, to ste me vprašali še v zasavskih jedeh. A se v Zasavju dobi kje kaj tacga? A poznate kaj? To, ali ti pa mami skrbita, ne, kje to najdejo, ne, tako. Pa če se le da verjetno tistih krvavih klobas, pa to najnač domov ne nosijo, ne. Ok, ja. Mogoče, ja, vse se mi je zdel, ja. Eni jih marate, drugi pa ne, ne. Tako da, ja, so ponudniki. Zdaj, če ste slučajno zasledili, zdaj le trajali 14 dni, je bil Zasavski kulinarični festival. Kar je pomenilo, da so v bistvu vsi gostinci v Zasavju so v svojo ponudbo nekaj izpostavili ali pa nekaj na novo naredili, ne. Ki je mogel imeti malo pridiha tega, kar smo mi zdaj govorili, ne, se pravi zasavskih jedi. Tako da to je bilo zelo zanimivo, kaj so vse ustvarjali. Ne. Od teh jedi, ki ste vi rekli, mogoče malo drugačen način, ne, so jih dodali drugim jedem. No. Tako da to spodbuja v bistvu, da se ohranja v regijah noter te jedi. No. Tako da ja, škoda, da niste zdaj kaj probali, ker mislim, da so vsi gostinci to okrog vozil pa ponujali. Ja. Še kaj, povejte. A se bo kdo odločil pa pršo hnem? Čeprav vem, da ste šesti razred, imate še nekaj časa. Mogoče. Je še čas, ne? Ja. Prav, pejte vi že kar kakšno leto pred devetim razredom, ker se vidite, kakšno je stanje včasih, ne, nema kakšna stvar, ki je zagoda. Pejte prej na informativnega, no. Tudi, ko boste šli, pejte v sedmem, pejte v osmem razredu okrog. Poskuste vse šole, pregledajte, kaj vas bo veselil. Kaj pa zdaj, ki ste doma, ker nahodite v šolo, zdaj vam učiteljice ne dajo toliko dela in potem kaj, imate vi kosilo čez? Kdo kuha? Jaz kuham. Dobro kuha, počne kaj vas je. Jaz grem k mam. Oh, kar k mam. A kaj pa mam pomagate, saj, ali kaj? Ja, to pa ja. A to pa ja, dobro. Pa so lahko mamice vesele in zdaj, kar je korona, ni treba nič kuhati, kakor slišim. Vse vi naredite. Super, jaz imam tudi tam na drugi stran vrat, še tri takšne, ki takole govorijo, pa na koncu pa ne vem, če kaj nastane. Sem kar jaz tiska, pol kaj dokončam, ja. Ja. Ok, a ste recimo zdaj snov o, ne vem, o teh pogrinkih dobili neko predstavo, kaj naj bi izgledali, kako naj bi izgledali? Kar verjetno, ja. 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 Tako da, če boste to doma delali, probite to, kar ste že prej z učiteljico delali. Dajte tiste prtičke zložiti v lepo obliko, dajte na pravo stran vse postaviti. No. Boste videli, da boste tudi oči pa mami to opazila, da ste se malo potrudili, pa da ste nekje bili, pa da ste nekaj poslušali. Se pravi, da bo malo spremembe, ne. Nekar ne vem, 4 vilce pa red pa jih dati na mizo, tako kot čas naredimo, ne. Da gre to čim hitrej skozi. Prav? Probite to uporabiti, no. Pa bom zelo vesel, zdaj eni takole Lovro pa Hana. Prekosilo danes, prav. So imeli kamero ožgano, tako da saj nekakšen informativni dan pol pridite, ko bo čas za to, prav? Da se tam vidimo. Pa me malo pocukite pa rečete, jaz sem pa un. Smo se takrat videli, vela?
Aha, aha, zdaj pa še Milan prižgal kamero, da se nam je pokazalo. Po, tako. Ene zdaj spoznavam, vidim, ja, fajn, fajn. V redu. Erika, Nina, še kakšno vprašanje, še kaj dodamo? Jaz bi se vam res najlepše zahvalila za vse informacije, ki ste jih pač delili z našimi učenci. Mislim, da smo zelo veliko stvari novih izvedeli, tako da se vam res zahvaljujem. Mogoče še Nina, če imaš kaj za dodati, ali smo ja, to pozabili? Andrej, hvala lepa. Jaz mislim, da si sigurno dobil tudi kakšnega, ko bo čez hrib prišel. A ne, bomo to ponovno povedali. Super si tole predstavo, res. Hvala še enkrat za sodelovanje in za izčrpno poročilo. Na, bom tako rekla, na takšen zabaven način, primerno starosti no, naših učencev. Super. Malenkost, vesele mi je bilo, spok da je bil takšen odziv vseh učencev, pa da ste bili tudi zraven učiteljice, tako da super. Če boste imeli še kdaj rade volje, se priključimo pa predstavimo svojo stvar. V redu? Ja. Imejte se lepo, ko čim prej se vrnete v šolo vsi skupaj, ne? Ja. Ja. Okay. Ja. Adio, adio. Adio. Adio, lepo pravi. Adio. Ja, enako, adio. Adio. Adio.